Nala, počakaj, poglej, kaj pa je tole? Mislim, da je izgubljena rokavička. Ja, res, nekdo je izgubil rokavičko. Je morda tvoja? Ne, ti nisi izgubil rokavičke? Morda pa v današnji pravljici izvemo, čigava je in kaj se je z njo dogajalo. O, koliko otrok! Kam pa greste? V šolo! V katero šolo pa greste? V osnovno šolo! Dobrodošli! Ravno prav ste prišli, ker bomo poslušali pravljico Rokavička. Vabim vas, da prisluhnete ukrajinski ljudski pravljici Rokavička. Pravljica nas popelje v zimski čas. Dedek gre po gozdu in izgubi rokavičko. Preden jo ponovno najde, se v gozdu godijo stvari, o katerih ni dedek nikoli izvedel. Poslušajmo, kaj vse se je godilo v gozdu. Glasbena pravljica Rokavička. Dedek je šel po gozdu. Za njim je tekel psiček. Med potjo je dedek izgubil rokavico. Teče mimo miška. Zagleda rokavičko, zleze vanjo in reče: "To bo Tomek moj." Takoj na to priskaklja žaba. Skok, skok, skok. In vpraša, kdo stanuje v rokavički? Jaz, mala miška. Kdo si pa ti? Jaz sem žabica skakica. Kdo
vzemi še mene k sebi. Kar pridi. Tako sta se obi naselili v rokavički. Mimo priskaklja zajček. Zagleda rokavičko in vpraša: kdo stanuje v rokavički? Jaz, mala miška. In žabica skokica. Kdo si pa ti? Jaz sem zajček, dolgouhec. Sprejmita še mene k sebi. Kar pridi. Zdaj so že trije domovali v rokovici. Priteče lisica. Kdo stanuje v rokavički? Jaz, mala miška. Žabica skokica. In zajček dolgouhec. Jaz sem lisica zvitorepka. Sprejmite še mene k sebi. Kar pridi. Zdaj so že štirje stanovali v rokovički. Pridirja volk. Ustavi se pred rokovičko in vpraša: kdo stanuje v rokovički? Jaz, mala miška. Žabica skokica.
Zajček dolgouhec. In lisica zvita repka. Jaz sem volk požeruh. Sprejmite še mene. Kar pridi. In zleze še volk v rokavičko. Zdaj jih je že pet. Kar jo primaha merjasec. Kdo stanuje v rokavički? Jaz, mala miška. Žabica skokica. Zajček dolgouhec. Lisica zvita repka. Požeruh. Kdo si pa ti? Jaz sem rjasec, dolgorilec. Vzemite še mene k sebi. Prava pokora, vsak bi rad v rukavičko. Saj ne boš mogel noter. Bože, kako, kar pustite me. No, pa naj bo, poskusi. Še Marjasec je zlizal v rukavičko. Zdaj jih je bilo že šest. Tako so bili na tesnem, da se niti ga niti niso mogli. Nenadoma so začele pokati veje.
Iz gošče je prilamastil medved. In zarjovel, kdo stanuje v rokavički? Jaz, mala miška. Žabica skakica. Zajček dolgouhec. Lisica zvita repka. Volk požeruh. In merjasec, dolgorilec. Kdo si pa ti? Nekam precej vas je. Jaz sem medved kosmatinec. Sprejmite še mene k sebi. Kako neki prijatelj, saj smo že mi hudo na tesnem. Bože, kako? No, pa zlezi, ampak previdno. Zdaj je še medved zlezel v rokavičko. Bilo jih je 7 in rokavička je bila tako natlačena, da je kar pokala po šivih. Doma je dedek hotel natakniti še drugo rokavičko. Išče rokavičke nikjer. Obrnil se je in se vrnil, da jo bo poiskal. Psiček je stekel naprej. Teče in vidi. Rokavička leži na tleh in miga, kakor da je živa. Psiček pa...
so se prestrašile, planile iz rokavičke in stekle po gozdu, da so se jim pete kar bliskale. Dedek je prišel in zagledal svojo rokovičko. O, kako je bil vesel! Spravil jo je v žep in nikoli ni zvedel, kaj se je godilo med tem. V tej glasbeni pravljici Rokavička je nastopalo veliko živali in vsaka žival je imela svojo glasbo. Vabim te, da zaplešeš ob tej glasbi, da pa ne bo pretežko, se ti bodo živalice predstavile in tudi pokazale. Jaz, mala miška. Žabica skakica. Zajček dolgouhec. Lisica zvita repka. Požeruh. In merjasec dolgorilac. Nekam precej vas je, jaz sem medved kosmatinec. Sedaj pa vas vabim, da si še sami izdelate rokavičko, katero se bodo lahko skrile vaše domišljijske živalice. Kako se izdelajo rokavičke? Prosite starše, da pogledajo, kje piše v tej mapici moja rokavička in vam odprejo predstavitev. Tam boste videli, kako izdelati eno izmed takšnih rokavičk, kot so predstavljene na teh slikah.